jih imamo, poglejte jih, devetošolce. Spoštovani in spoštovane, dobrodošli na Valeti generacije 2005-2014. Skozi celotno prireditev vas bom vodila Helena Urbanija z nekaterimi devetošolci. Sedaj pa prepustimo oder in glasbo ter besedo glavnim zvezdam, devetim razredom. Kot da je bilo včeraj, ko so nam starši zgodaj zjutraj zavizali rutke okoli vratu, pripravili torbo ter nas odpeljali v šolo. Skozi vsa ta leta smo raziskovali šolske prostore, spoznavali nove sošolce in učitelje ter sklepali prijateljstva, ki bodo trajala zavedno. Današnji večer je slovo od ljudi, s katerimi smo preživeli vsak dan, na katere smo se navezali in jih bomo kljub vsemu neskončno pogrešali. Zadnji dve leti je bila z nami tudi nova ravnateljica, dr. Anja Podlesnik-Fetih. Čeprav se tudi kdaj pa kdaj nismo strinjali, ste nam vedno pomagali v težavah. Vabimo vas na oder, gospa ravnateljica, beseda je vaša. Dragi devetošolci, cenjeni starši, spoštovani gostje. V imenu učiteljskega zbora in vseh zaposlenih na osnovni šoli Janka Kersnika Brdo vam izrekam dobrodošlico na današnji slavnostni prireditvi Valeti generacije 2005-2014. V naši sredi pozdravljam gospoda župana Mateja Kotnika in predsednika Sveta staršev, gospoda Tomaža Prohinarja. Dragi devetošolci, nocoj je vaš večer. Večer, ko boste ponosno sprejemali čestitke, se poveselili ob vaših uspehih, izrazili zahvale ter se od nas poslovili. Pred nami stojite z različnimi občutki. Veseli, vznemirjeni, polni pričakovanj. Nocoj ste se iz razposajenih osnovnošolcev prelevili v uglajene mladeniče in urejene mlade dame in skoraj odraslimi obrazi zrete na vašo novo življenjsko pot. Ob slovesu ste strnili misli o nas in naši šoli na Brdu, a verjemite, da se bodo spomini še dolgo vračali nazaj na osnovnošolska leta. A sedaj je čas za slovo. V svet odhajate iz varnega okolja osnovne šole in kot ptički iz gnezda boste poleteli novim izzivom naproti. Zapuščate sošolce in prijatelje, čeprav so se med vami stkale trdne prijateljske vezi. Skupaj z našimi učitelji se od vas poslavljamo v upanju, da smo vas naučili dovolj, povedali vse bistveno, da boste znanja, izkušnje in vrednote ponesli s seboj ter na postavljenih temeljih gradili naprej. S svojimi uspehi, ki jih ni bilo malo, potrjujete
da je naš in vaš trud obrodil lepe sadove. Dolgih 9 let so bili in delali z vami mnogi naši učitelji. Zagotovo ste se v tem času mnogokrat skupaj s svojim razredom počutili kot jata ptic, ki leti lahkotno in visoko. Bili pa so tudi dnevi, ko ste kot ptiček, ki je padel ob svojem prvem letu, čakali na boljše čase. Včasih je zadostoval pogovor, drugič je stekla kakšna solza, tretjič spodbuda in možnost, da poskusite znova. Skupaj smo iskali in našli rešitve, da ste ponovno razprli krila in kljub občasnim sunkom vetra prileteli do Valete. Pri tem gre velika zahvala vsem učiteljem, predvsem pa vašim razrednikom, gospodu Damjanu Gašpariču, gospe Špeli Šiftar, in gospe Blanki Nerad. Zahvala tudi vam, dragi starši, za sodelovanje in posluh. Vaši otroci so na pomembni prelomnici, odraščajo in odhajajo iz varnega družinskega zavetja. Sprejmite jih odprtih rok tudi, ko se bodo k vam vračali s polomljenimi krilci. Ko jim boste povedali, da so tudi ob manj uspešnih pristankih z velike višine cenjeni in vaši, bodo lažje nadaljevali svojo pot. Verjemite vanje in jih imejte radi, kajti le tako bodo lahko leteli višje in hitreje. Dragi devetošolci, danes ste dosegli enega od visokih ciljev, kar je gotovo razlog za veselje in ponos. Ob tem vam izrekam iskrene čestitke. Želim vam uspešno na vaši poti nadaljnjega šolanja ter vse dobro v življenju, ne glede na to, kam vas bodo ponesli vetrovi. Nadaljujte odločno v smeri začrtane poti, kajti nebo nad vami vam ponuja vznemirljivo pričakovanje novega. Pogumno poletite navzgor in se ob uspehih odpočite v prekrasnih razgledih. Ko boste nad brdom ugledali veliko jato ptic, se spomnite, da ste tudi vi nekoč odleteli iz našega gnezda. Srečno vam želim. Gospa ravnateljica, dr. Anja Podlesnik Fetih, zahvaljujemo se vam za ves trud, ki ste ga vložili za nas, za potrpežljivost in spodbudo pri tem, da bomo postali boljši ljudje. Ob tej priložnosti se zahvaljujemo tudi pomočnici ravnateljice, gospe Damjani Vidmar, ki je poskrbela za vsa nadomeščanja, pripravljala in spremljala vse dejavnosti ob pouku, sodelovala pri organizaciji in izvedbi različnih prireditev, pripravljala urnike in skupaj z ravnateljico šole načrtovala delo, ki je potekalo na šoli. Za vse se vam zahvaljujemo in vas vabimo na odr. Hvala lepa. Na plesnih vajah so se učenci zelo zabavali, morda kdaj pa kdaj celo malce preveč. Skozi plesne vaje so se učili plesnih korakov in danes bomo videli, kaj so se lepega naučili. Da pokažejo svoje plesne veščine, bomo začeli s prvim plesom četvorko.
slika Plesavci poklon. Vsi poklon. Angliška veriga. Angliška veriga. Plesavke poklon. Veriga plesavka. Veriga plesavka. Promenada parov. Promenada parov. Druga slika. Prvi pari okrog. Drugi pari okrog. Prvi pari poklon. Prvi pari poklon. Plesavci naprej, plesavke poklon. Plesavke poklon. Trojke poklon. Trojke poklon. Vetrnica. Na nasprotno stran angliška veriga. Drugi pari poklon. Drugi pari poklon. Plesavci naprej. Plesavke poklon. Plesavke poklon. Trojke poklon. Trojke poklon. Vetrnica. Na nasprotno stran angliška veriga. Tretja slika, vsi poklon. Hrb naokoli. Prva kolona poklon. Druga kolona poklon. Prvi v desno. In v levo. Na svoja mesta pari obrat. Prva kolona poklon. Druga kolona poklon. Drugi v desno. Na svoja mesta pari obrat. Koloni plos. En, dva, tri. Plesavke v desno. In v levo. Na svoja mesta pari obrat. Koloni plos. En. Plesavci v desno.
eno levo. Na svoja mesta pari obrat. In v levo zdaj. Učenci imamo veliko obšolskih dejavnosti. Nekateri pojejo, drugi plešejo ali se ukvarjajo športom. Spet drugi pa obiskujejo glasbeno šolo. Slednji se nam bodo predstavili s pesmima Rolling in the Deep in My Heart Will Go On. Orkester Birdies, vabim vas na oder. Thank you.
gospodom županom Matejem Kotnikom smo se dogovorili, da bo kratek. Zato ga z veseljem vabimo na oder. Dragi devetošolci, devetošolke, spoštovana gospa ravnateljica, spoštovani predsednik sveta šole, učiteljski zbor, dragi starši, bratci, sestrce, stari starši, vsi, ki ste danes tukaj zbrani. Slišali ste, nimam veliko časa. Ampak to je res vsak let želja, župan bod kratek. Ko sem bil lani, sem vse povedal v verzih in sem na koncu celo doživel aplavz. Zato bom letos storil popolnoma isto. Sam drugo stvar bom prebral, ampak v verzih. Spet čas za župana, ker druščina zbrana prespat si želi. A nič se ne bojte, ker zdaj bom povedal le par besedi. Iz Brda odhajate v širni ta svet, ki v prejšnjem stoletju prišli ste na svet. Morda ste res danes še sveža mladina, a enkrat postanete tudi starina. Vmes pa je mnogo stvari vam počet, si široko oglejte ta pisan planet. Ne bojte glasno svojih pesmi si pet, da enkrat morda, kjer ste luknjo opustili, z vašim okipom na zidu zakrili, v šoli na Brdu res bodo svečano, pred polnojo avlo učencev tam zbrano. Za sabo, da puščali svetlo bi sled, z znanjem zarisano modrih besed. A zdaj se učiteljem le zahvalimo in staršem, ki vzgajajo vas to mladino. Ker kakor večer se po jutru pozna, je jutro ta šola, ki zdaj se konča. In dan naj ves vaš bo še tja do večera, lepoven ljubezni in dušnega mira. A danes veselje naj vlada v vas, županu pa s tem tu potekal je čas. Hvala lepa. Gospod župan, hvala za te besede. Vsi se sprašujemo, iz česa so narejene sanje. Odgovor boste našli v pesmi What Dreams Are Made Of, ki jo boste zapeli Nina Slapar in Kristina Šmon. Nina in Kristina, odar je vajin. Open your eyes.
Ker so pomembni tudi starši, na oder vabim predsednika sveta staršev, gospoda Tomaža Prohinarja. Drage devetošolke, devetošolci, dragi starši, spoštovani učitelji, drugi delavci šole in vsi ostali gostje. Današnji dogodek je simboličen dogodek, ki zaključuje neko obdobje. Obdobje, ki se je pričelo pred 9 leti, ko ste kot prvošolčki prvič prestopili šolski prag z radovednimi, zvedavimi, pa tudi malce prestrašenimi pogledi. Obdobje, v katerem ste se ob pomoči učiteljev in učiteljic naučili brati, pisati, računati, pridobivali nova znanja in spoznanja, ter spoznavali bližnjo in širšo okolico. In obdobje, v katerem ste poleg staršev, tudi vi, spoštovane učiteljice in učitelji, imeli pomembno vlogo pri oblikovanju osebnosti teh otrok. Zato se vam ob tej priliki v imenu vseh staršev iskreno zahvaljujem za vloženi trud, ki ste ga v teh 9 letih vložili v te naše današnje devetošolce. Prepričan sem, da ste opravili veliko delo, ki se bo obrestovalo v naslednjih letih. To je bilo tudi obdobje, v katerem ste se, dragi devetošolci, naredili prve korake v samostojnost. V začetku take čisto majhne, potem pa z leti vse večje in večje. In danes ste pripravljeni, da jeseni odidete v srednje šole, v nova okolja in v nove kraje. Brezskrbno obdobje osnovne šole se tako zaključuje in prihaja obdobje, ki bo zahtevnejše, ko bo potrebnega več truda in več dela, ki pa bo na drugi strani prineslo tudi veliko novih znanj in spoznanj, izkušenj, novih prijateljstv ter novih spominov, ki bodo odtehtali vloženi trud. Ne bo vedno lahko, ampak sem prepričan, da boste čez 4 leta, ko se boste zbrali na podobnem dogodku, kot je današnji, na maturantskem plesu, ob pogledu nazaj ugotavljali, da je bilo lepo in ne pretežko. Dragi devetošolci, želim vam, da bi v nadaljnjih letih odraščanja doživeli veliko lepega, se izšolali, pridobili nove prijatelje in predvsem, da bi tudi to obdobje preživeli srečno in varno. Vam, dragi starši, pa želim ob tem še čim manj skrbi in čim manj sivih las. Vsem skupaj pa želim, da bodo te otroci zrasli odgovorne in izobražene mlade ljudi, na katere bomo lahko vsi skupaj, tako starši kot učitelji, ponosni. Srečno! Hvala za te besede. Na vrsti je predstavitev 9. A razreda. Thank you.
dajte si roke. V našem razrednem filmčku ni sodelovala naša sošolka Tjaša Žordani zaradi njene poškodbe. Prosim en aplavz. Sedaj pa na oder vabim našega razrednega učitelja Damjana Gašpariča. Dragi učitelj, skupaj smo uspešno zaključili osnovno šolo, za kar smo vam mega hvaležni. Kljub našim prepirom, nesporazumom, zamujanjem, neupravičenim uram, čigumijem in seveda vašemu delu s pisanjem kršitev, smo vseeno uspešno prehodili in zaključili to skupno pot. Zahvalili bi se vam za vse, kar ste naredili za nas. Obenem smo tudi zelo veseli, saj ste nas prenašali 2 leti in to preživeli. Svaka vam čast in še enkrat hvala.
Hvala lepa. Dragi 9A, jaz bom zelo, zelo kratek. Želim, da bi se v življenju dobro znašli in da bi vam uspelo. 9A, držite se in srečno. Hvala lepa, to je bil 9A. Vsak torek smo učitelji v zbornici poslušali ča-ča-ča, stopi-stopi, ča-ča-ča, stopi-stopi. Res nas zanima, če so se vse te vaje izplačale. Učence vabim na oder, da v kombinaciji s swingom zaplešejo tudi ča-ča-ča. Prosim. Andra, tu ieri ladi, sa
kiriče obzorje. Hvala lepa. Na vrsti je predstavitev 9. B razreda. Mi smo razred 9. B. Poznajo nas vsi, saj hujšega razreda ni. Štejemo pa 22 ljudi. Znani smo po tem, da radi rečemo jaz nič ne vem, a učiteljem to nič ni mar, saj to je le nove dar. Razredničarka pravi, 9. B, vi ste res obup, okrog vas je non-stop hrup. Ko fizik po hodniku hiti, se mu kar z ušes kadi, pravi, da problematični smo mi in nam s kršitvami grozi. Ti bom dal kršitev. In sedaj, ko odhajamo, štafeto drugim predajamo. Želimo si, da se nikdar ne bi razšli, mi, 9. B, ki smo zadnja leta skupaj neumnosti uganjali. Tim Korošec se v šoli potrudi, kar se da, zato veliko petic ima. Tilon Makuc se s krosucem prevaža, nad matematiko pa se vedno zgraža. Urban Štiftar je hiter kot strela, zato so njegovi lasje prava zmeda. Robi Dvorščak Rubikovo kocko sestaviti zna in vedno čigumje ima. Mark Barlič rad očetu pomaga, njegov najljubši inštrument pa je kitara. Teja Ravnikar nam pri geografiji naloge pregleduje, popodne pa mlajšim sestram svetuje. Gašper Ceglar k hišniku zbeži, da mu matematiko razloži. Nika Pavlič se z motorjem vozi rada, doma pa staršem veliko pomaga. Ernest Farič je vedno zaspan, razen, če je pred njim računalniški ekran. Nataša Jogar je prava zmeda in vedno prestrašeno gleda. Jure Zupan dopoldan učiteljem nagaja, popoldan pa se obradom li sprehaja. Anja Pestotnik nas vedno brani in kot predstavnica stoji ob strani. Jan Medvešek Smrkul bordan je obvlada, vedno pade kakor klada. Tjaša Per je vedno kot miška tiha, da včasih sploh ne vemo, če še diha. Tine Peters svoj motor ima, v šolo pa s kolesom pridivja. Eva Kveder harmoniko ima in vsi plešemo, kot ona igra. Jan Lebeničnik se s traktorjem po javorjah podi in staršem sive lase naredi. Kristina Šmon vedno urejena je in si misli, kole take bi bile vse. Luka Per je vedno nasmejan, kot gasilec pa zelo zagnan. Barbara Uštar se pridno oči, popoldan pa gole pri nogometu deli. Yeah.
Gaj Krnc lepe risbe riše, nogometu pa vse nabriše. Neža Sovec pleše hip-hop, še rajši pa s konjem dirjav galop. Spoštovana razredničarka, zahvaljujemo se vam, ker ste nas vsa 4 leta spremljali takšne, kot smo nam pomagali v naših najtežjih trenutkih in bili vedno tu za nas. Vemo, da smo se marsikdaj obnašali nemogoče, vam parali živce in sivili lasi, a kljub temu smo se skupaj imeli lepo. Zato se vam iskreno še enkrat zahvaljujemo za vse, kar ste storili za nas in vse pripeljali do tega zaključka. S tem skromnim, a iz srca namenjenim darilom pa bi se vam radi oddolžili za vse sitnosti in skrbi, ki smo vam jih priskrbeli. Hvala vam za vse. Prosim, pridite na oder. B. Sloveli ste kot razred, v katerem je bilo zelo težko priti do besede. Sedaj, ko se poslavljamo, pa ste mi vendarle dovolili spregovoriti. Sej bom samo 20 minut. Naj vam povem, da ste prva generacija, kateri sem bila razredničarka vsa 4 leta, tako da si vas bom sigurno dobro zapomnila. Hvala vam. Hvala vam za vse izkušnje, ki smo si jih delili. V vašem nadaljnem šolanju vam želim, da bi dosegli cilje, ki ste si jih zadali. Vkolikor so le ti dovolj jasno postavljeni, verjamem, da vam bo uspelo. Hvala. Hvala lepa 9. B in razredničarki Špeli Šifter. Učenci znajo biti tudi romantični. Svojo romantično plat nam bodo pokazali z angleškim valčkom. Naj poudarim, da je pri angleškem valčku izredno pomembna drža. Plesna učiteljica je na plesnih vajah kar naprej opominjala tele naše devetošolce in sicer je dejala: dekleta naj fante držijo za mišice, fantje pa dekleta za lopatice. Ampak, ker so bile plesne vaje po pouku in so bili fantje tudi kdaj že malce utrujeni, jim je roka šla malce nižje od lopatic. Prav zanima, če bo danes tudi temu tako. Angleški valček in 9. razredi. Thank you.
Hvala lepa 9A in 9B, medtem ko 9C ostaja tukaj z nami na odru. Deveti C, sedaj ste vi na vrsti, da se nam predstavite. Izvolite. Po 9 letih premišljevanja se je nekdo končno spomnil, kako priti do ključa svobode. Že vem, da gremo po ključ. Hip, hip. Ura! Devetarčki so se odločili iti po ključ. Ker pa ključ ni zaston, so napisali dolg seznam, zakaj si ga zaslužijo. Na seznamu so bili napisani odgovornost, samostojnost, odraslost in še ogromno drugih vrlin, ki so jih pridobili v vseh 9 letih šolanja. Love to make love to your best. Sorry,
Draga razredničarka Blanka Nerad, čeprav smo skupaj preživeli veliko napornih trenutkov, je bilo veselih več. Zahvaljujemo se vam za vaš trud in podporo, ki ste nam je namenili ter za potrpežljivost med razrednimi urami in urami geografije. Upamo, da boste imeli še kdaj čast sodelovati s tako super učenci, kot smo bili mi. Še enkrat hvala. Zahvaljujemo pa se tudi našemu sorazredniku Jaku Roglu za pomoč naši razredničarki. Sedaj jo oba vabimo na oder. Torej, dragi 9C, danes pa potrebujem jaz dodatek. Ste generacija dveh tisočletih, dveh stoletih in treh desetletih, pa končujete komaj osnovno šolo. Letošnje šolsko leto nam je minilo tako hitro, kot da se je komaj začelo. Srčno upam, da ste za nadaljevanje šolanja izbrali šolo, ki vam bo omogočila napredovanje skladno z vašimi željami. Želim, da v življenju najdete svojo osebno srečo in zadovoljstvo. Za uspehe in za dosežene rezultate se zahvaljujem vam in vašim staršem. Na koncu pa bi dodala samo še naslednje. Težave, ki nastanejo pred vami, se vam zdijo kot trda, težka skala. Vidimo pa jih v bistvu iz napačnega zornega kota. Pomembno je, da jih gledamo v bistvu in jih sprejemajmo v drugih priložnostih in jih gledamo s pozitivnega mišljenja. Hvala. Hvala tudi z moje strani. V tele košari, ne vem, če vidite, zelenjava, sadje. Celo leto sem jim težil zdravo prehrano, zdaj sem jim prinesel tole košarco. Upam, da boste tudi vi začeli zdravo živeti, če še ne živite in da boste tudi kakšno korenje pojedeli. Hvala vam in srečno. Hvala lepa 9C. In razredničarki Blanki Nerad ter sorazredniku Jaku Roglju. Zadnji ples, ki so se ga učenci naučili, nosi pomembno sporočilo. Govori o prijateljstvu, ki se kljub različnim potem ne bo nikoli končalo. Naslov skladbe je Lean on me, pomeni pa Nasloni se name. Uživajte. Thank you.
times. If you feel that way, why don't you drop me a line? Cause I'll be there to lend you a shoulder to cry on. I'm true blue, the type of family member that you can rely on. Fly on and hold up your head. Open up your ears and listen up to what the dread said. Then it's the only way you're hopeless. You're still alive, so you need to lean take time on me when you're not strong. Naš čas na šoli se je iztekel, zato bomo našo vlogo in odgovornost s ključem predali osmim razredom. Na oder vabimo predstavnike osmih razredov, da prevzamejo ključ. Tako, naj ta ključ odklepa vse ključavnice in vsa vrata tega sveta in src, bomo rekli. Hvala lepa. Sedaj pa, dragi starši, dragi učitelji, dragi sorodniki, dedki in babice, tete in strici, napočil je čas, da podelimo priznanja najbolj zasluženim. Namreč, nekateri otroci, učenci, so svoje znanje pokazali tudi na tekmovanjih. Preizkusili so se v fiziki, kemiji, biologiji, zgodovini, matematiki in drugih predmetih. Z veliko znanja in malo sreče so dosegli zavidljive rezultate. Na oder vabim gospo ravnateljico dr. Anjo Podlesnik-Fetih, pomočnico ravnateljice gospo Damjano Vidmar, in vse tri razrednike, gospo Špelo Šiftar, gospo Blanko Nerat in gospoda Damjana Gašpariča, da učencem izročijo težko zaslužena priznanja. Prosim. Dragi devetari, znate presenečati. Učitelji, priznajte, da so vas mnogokrat presenetili. Prav tako gotovo tudi vas, starše. In tudi to, kar imam pred seboj, kaže na to, da znajo presenečati, da znajo biti uspešni. Podelili bomo priznanja uspešnim na področju znanja, športa in drugih področjih. Začenjamo z 9A razredom. In vabim Mašo Golob. Maša Golob je zlata bralka. Čestitam.
Vabim Špelo Ravnikar. Tudi Špela je zlata bralka. Čestitam. Vabim Arjana Ljubjankiča. Arjan je športnik 9. A razreda. Čestitam. Benjamin Brnot. Benjamin prejme zlato priznanje za ustvarjalne dosežke na likovnem področju. Čestitam. Vabim Mateja Folkarja. Prav tako Matej prejme zlato priznanje za ustvarjalne dosežke na likovnem področju. Čestitam. Saša Dermota. Saša prejme bronasto priznanje na tekmovanju Mednarodni matematični kenguru in srebrno priznanje na tekmovanju Mednarodni matematični kenguru. Čestitke. Urša Šimc. Urša prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, priznanje za odličen uspeh vseh 9 let in bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz znanja zgodovine. Iskrene čestitke. Sara Žibert. Sara prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, bronasto priznanje na tekmovanju Mednarodni matematični kenguru in prav tako je tudi zlata bralka. Čestitam. David Lebar. David prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz astronomije, je tudi zlati bralec, prav tako prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Čestitam, uspešno tudi naprej. Hvala. Tjaša Žordani. Tjaša prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, zlato priznanje za ustvarjalne dosežke na likovnem področju, je tudi zlata bralka, prav tako pa prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Lara Torkar. Lara prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, bronasto priznanje na tekmovanju Mednarodni matematični kenguru,
je tudi športnica 9. razreda, je tudi zlata bralka, prav tako pa prejme priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Juš Žavbi. Juš prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz angleškega jezika, bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz fizike, bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz astronomije, bronasto priznanje na tekmovanju mednarodni matematični kenguru, bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz znanja zgodovine, prav tako pa je tudi zlati bralec. Čestitam. Iskrene čestitke, uspešno tudi naprej. Čestitam vsem prejemnikom priznanj iz 9A, nadaljujemo pa s priznanji v 9B. Vabim Anjo Pestotnik. Anja Pestotnik je zlata bralka. Čestitam. Iskrene čestitke. Ernest Farič. Ernest prejme zlato priznanje za ustvarjalne dosežke na likovnem področju. Čestitke. Mark Barlič Vehovec. Mark prejme bronasto Cankarjevo priznanje iz slovenščine, prav tako pa je tudi zlati bralec. Čestitam. Tjaša Per. Tjaša prejme bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz astronomije, prav tako pa je tudi zlata bralka. Čestitke. Iskrene čestitke, uspešno tudi naprej. Urban Štiftar. Urban je športnik 9B razreda, dosegel je 3. mesto v tekmovanju za športnika šole, prav tako pa je tudi zlati bralec. Iskrene čestitke. Uspešno na vseh področjih tudi naprej. Barbara Uštar. Barbara prejme bronasto Preglovo priznanje iz kemije, bronasto priznanje na mednarodnem tekmovanju informacijski in računalniški pismenosti Bobr, bronasto priznanje za doseženo 3. mesto na šolskem tekmovanju iz logike, bronasto priznanje za uspeh na tekmovanju mednarodni matematični kenguru, bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz znanja zgodovine, je športnica 9B razreda, je zlata bralka, prav tako pa prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Iskrene čestitke, uspešno tudi na nadaljni poti. Pa podelimo še priznanja najboljšim učencem v 9C. Vabim
Tjašo Šuštar. Tjaša prejme priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Miha Skubi. Miha Skubi je zlati bralec. Čestitke. Manja Zelenik. Manja je zlata bralka. Čestitke. Manja Zelenika, ne? Ja, iskreno čestitke. Gašper Per. Gašper prejme priznanje za doseženo drugo mesto na šolskem turnirju v badmintonu. Iskrene čestitke. Uspešno, tudi bodoče. Neža Poznič. Neža je zlata bralka. Prav tako pa prejme tudi srebrno priznanje Turizmu pomaga lastna glava. Čestitke. Irenej Bukor. Irenej je zlati bralec. Prav tako pa prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Tinkara Kepic. Tinkara prejme srebrno priznanje Turizmu pomaga lastna glava in bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz znanja zgodovine. Čestitke. Sara Gabrovec. Sara prejme bronasto proteusovo priznanje na šolskem tekmovanju iz biologije ter priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Žan Luka Majce. Žan prejme priznanje za doseženo prvo mesto na šolskem turnirju v badmintonu, je športnik 9. C razreda, prav tako pa prejme tretjo mesto v tekmovanju za naziv športnika šole. Iskrene čestitke. Ema Pavlič. Ema prejme zlato priznanje za angleško bralno značko, je tudi zlata bralka, prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let in bronasto priznanje na šolskem tekmovanju iz znanja zgodovine. Iskrene čestitke. Nina Slapar. Nina prejme
Bronasto Proteusovo priznanje za dosežke na šolskem tekmovanju iz biologije je Zlata bralka, prejme tudi srebrno priznanje Turizmu pomaga lastna glava in priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Katja Omahna. Katja prejme bronasto priznanje za matematični kenguru, bronasto priznanje za doseženo prvo mesto na šolskem tekmovanju iz logike, bronasto priznanje na mednarodnem tekmovanju informacijski in računalniški pismenosti Bobr, je tudi Zlata bralka, prav tako pa prejme tudi priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Iskrene čestitke. Maja Pungerčar. Maja prejme šolsko bronasto preglovo priznanje, bronasto priznanje za matematični kenguru, diamantni kenguru za vsa leta tekmovanj, srebrno priznanje na področnem tekmovanju iz matematike, bronasto priznanje za doseženo drugo mesto iz logike, bronasto priznanje na mednarodnem tekmovanju v informacijski in računalniški pismenosti Bobr, je športnica 9. C razreda, je tudi Zlata bralka, prav tako pa prejme priznanje za odličen uspeh vseh 9 let. Čestitke! Priznajte, da je nabor vseh tekmovanj in izkupiček, ki smo ga podelili s priznanji, bogat in da lahko rečemo tako, kot smo že v uvodnih nagovorih, smo lahko na naše devetošolce prav vsi zbrani opravičeno ponosni. Resnično, 9. razredi, želim vam, da boste leteli visoko, dosegli svoje cilje. Želim vam pa tudi, da si ustvarite srečno življenje v krogu družin ali kakorkoli se boste odločili in bodite v življenju srečni. Nasvidenje. Iskrene čestitke. Trenutek bi še poprosila, da gospa ravnateljica, pomočnica in vsi trije razredniki ostanejo na odru. Dobitniki priznanj pa naj se prosim pomaknejo na sredino odra, da bomo naredili eno skupinsko fotografijo. Kar zavzemite prvo vrsto. Učitelji, ravnateljica in pa pomočnica, pa prosim, kar vmes. Prosim še enega devetošolca, da pomakne mikrofon spredaj. Ta mikrofon, da bo fotografija res uspela. En aplavz, prosim. Hvala lepa. Sedaj pa nadaljujemo z našim programom. Gaj, beseda je tvoja. Gaj.
teh letih so učitelji velikokrat obiskali zdravnika. Bolelo jih je grlo, izpadali in siveli so jim lase in bili so pri koncu živci. Zdravniki so po dolgem premisliku postavili diagnozo. Nedisciplina in neznanje učencev. Zdaj se vam, učenci, upravičujemo za vse bolniške nevšečnosti in se vam zahvaljujemo za ves trud, strpno, složeno delo in znanje, ki ste nam ga podarili. Hvala. Zahvaljujemo pa se tudi vsem delavcem šole. Knjižničarki za prijazno izposojo knjig, tajnici, ki nam je pomagala opravljati pomembne klice, računovodkinjam, ki so pridno računale, psihologinji in pedagoginjam, ki so reševale naše težave in nam pomagale pri učenju in ostalih težavah, kuharicam, ki so pripravljale odlične malice, hišnikoma, ki sta popravljala vse, kar smo mi uničili, čistilkam, ki so za nami čistile učilnice in hodnike. Hvala. Ena od modrosti pravi takole. Slej ko prej se vsaka zgodba konča. Slej ko prej se svet do tal podre. Ko ni nam več do solz in ne do smeha, zgodba nova se začne. Tukaj in zdaj se njihova osnovnošolska zgodba končuje. Naj jo zaključijo sklepno pesmijo Zgodbo o prijateljstvu. Prosim. Zgodba o prijateljstvu je taka, greh je sladka, ko življenje je. Lepih je trenutko polna vsaka, da lepi naj se vtisnejo v srce. Pismi smo delili si in sanje, lepe sanje, ceste in nebo. Le prijatelji so delili panje, da nekmo se uresničijo. Zraku je svoboda, v zraku da si još, kaj pri tem na žene, kaj pri tem nam daje moč, da stvarnega zavetja odletimo proč. Kakor piči zmeza, le vezi nevidne nas, vezale bodo skupaj kot nekoč. Slej ko prej se vsaka zgodba neha, slej ko prej se svet do tal podre. Ko ni nas več do solz in ne do smeha, zgodba nova zopet se začne. Vsaka stvar je pač za nekaj dobra, vsaka zgodba nekaj nam pove. Vsaka pesem nima take sreče, ale zaspomnimo in srce. V zraku je svoboda, v zraku da si još, kaj pri tem na žene, kaj pri tem nam daje moč, da zvanega zavetja odletimo proč. Kakor tiči zmiza, ne vezi, ne vidne nas, ne zale bodo skupaj kot neko. Prekrižajo poti, a verjatni srcu so za zmiraj, nikdar ne zabrišejo sledi. V
zraku je svoboda, v zraku da si oč. Kaj priti na žele, kaj priti na daje muža svatega zavinja, odletimo proč. Kakor tiči zmista, ne vezi, ne vine nas, vezale budo skupaj kot nego. Zdaj se pa... Zdaj se pa, spoštovani starši, pripravite. David vam bo nekaj lepega povedal. In vas tudi nekam povabil. Pizda. Ker so nam starši vsa ta leta stali ob strani, bomo s plesom z njim zaključili osnovnošolska leta. Starši, pridite in zaplešite z nami. Dobro se leto poznava, si bližnja prijatelja sva. Noder, noder. Kar korajžno, na odru imamo dovolj prostora. Kako naj povem, da te ljubim, kako čustva naj izpovem. Morda te pa z glasbo zaslubim, drugače ne znam in ne smem. Akordi ljubezni pri bromi srca, le tebi pojem, da moja bi bila. Akordi ljubezni zvenijo le za te, se vse harmonije mi piše srce. Devetošolci, prosim, zavrtite svoje starše bolj v prednji del našega odra. Tam imamo platno in je lahko zelo nevarno. Kako naj povem, da te ljubim, kako čustva naj izpovem. Morda te pa z glasbo zasnubim, drugače ne znam in ne smem. Prisluhni, ladeklica mlada, izpovedi moji je zdaj. Mi šipni, ladanima rada, iskreni moj gočev značaj. Akordi ljubezni pri bromi srca, le tebi jih pojem, da moja bi bila. Akordi ljubezni zvenijo le za ti, se vse harmonije mi piše srce. Se vse harmonije mi piše srce. Zdaj pa zares. Zabava s prijatelji, kaj lepšega na tem svetu ni. Če še ljubezen in ples dodaš, svoj pravi raj imaš. S sosednje klopi me je gledala, očke kot cvrtla je zvezdica. Pa sem zardel, si le eno želil, da mi poljubček daš. In se smejala, en pogled, en dotik, ena bolezen, to je ljubezen, ki še živi. Pa mi je enega dala, ko sva plesala in
smejala. En pogled, en dotik, ena bolizem, to je ljubizem, ki še živi. Pime je gledala, očke kot cvrta je zvezdica, pa sem zardil si le eno želju, da mi poljubček da. Pa mi je enega dala, ko sva plesala in se smejala, en pogled, en dotik, ena bolizem, to je ljubizem, ki še živi. Pa mi je enega dala, ko sva plesala in se smejala, en pogled, en dotik, ena bolizem, to je ljubizem, ki še živi. To je ljubezen, ki še živi. Hvala lepa, dragi starši in pa devetošolci. Vidim, da ste se malce ogreli, kar sploh ni slabo. Ideja tudi za vse vas, kajti našo prireditev smo pripeljali do konca. Devetošolci so se na ta način poslovili od osnovnošolskega obdobja, obenem tudi s pomočjo donatorjev in sponzorjev. Iskrena hvala gre kulturnemu društvu Miran Jarč Kocjan, gostinskemu podjetju Trojane in občini Lukovica. Še enkrat iskrena hvala. Kot vidite, so devetošolci že stopili do vrtnic, ki so namenjene vsem zasluženim, ki so jih spremljali vseh 9 let. Dragi učitelji, tehnično osebje, učitelji z podružničnih šol, hvala lepa, smo prejeli ali pa bomo še prejeli to čudovito vrtnico v zahvalo. Želimo vam še naprej prijeten večer, zaplešite danes s svojim sinom in svojo hčerko, in imejte se skrajno lepo. Lahko noč.